Spoštovane občanke in občani, stopili smo v mesec december in nezadržno se leto poslavlja. Leto je bilo za našo občino, moram reči, zelo uspešno, kar se tiče investicij in tudi vse cilje praktično, ki smo si jih zadali na začetku leta, smo jih tekom leta izkoristili. Božično novoletni časi, čas adventa je priložnost, kjer se lahko srečamo tako v družinskem krogu, kot tudi širše. V ta namen smo vam pripravili, tako kot vsako leto, tudi na našem osrednjem trgu, božično novoletni sejem z obilo kulturnega programa, tako za najmlajše, kot tudi za starejše. Prijazno vas vabim, da se ob večerih, ob petkih in sobotah srečamo tukaj na trgu, se pogovorimo in na tak način tudi vstopimo v te božično-novoletne praznike. Pripravili smo tudi silvestrovanje, tako kot vsako leto tradicionalno tukaj na osrednjem trgu. Drage občanke in občani, želim vam blagoslovljene božične praznike in naj bo leto, ki prihaja, zdravo, srečno in uspešno.